To je šampon, ki deluje prijetno, osvežujoče, vedno pomaga našim lasem, sploh pa takrat, ko pridejo poletni dnevi, temperature so visoke in pomaga v smislu, da lasje res niso suhi in poškodovani. Zelo posebna maska, bom rekla inovativna, če smem uporabiti to besedo, zato ker preprosto poskrbi za to, da jo kar razpršimo in se pravi ni tista gosta maska, ki nam ponavadi tudi malo umaže roke, ampak je ta način nanosa zelo, zelo enostaven in zdi se mi super sploh za poletne dni. Husk je izdelan iz keratinskih beljakovin, se pravi, že tako vemo, da pač lase nujno potrebujejo keratin za to, da so sploh zdravi. Hkrati pa v bistvu izdelek, se pravi, 5 v 1, se pravi, gladi, uravnava v bistvu kodre, da se ne se pravi, da se ne kodra las preveč, da ni toliko naelektren, da v bistvu je mehak las, vlaži ga, res ogromno samih funkcij, ki jih pač lase potrebuje. Hkrati pa je tudi super izdelek za recimo lažje razčesavanje las. Izredno, izredno zanimiv, zato ker deluje v trenutku, zelo dobro diši. Je mogoče tradicionalna maska, kar se tiče teksture, v smislu, da ni v spreju in priporočljiva skoraj za vse. Mogoče bi te kar vprašala, zakaj nam je tako všeč. V bistvu všeč nam je zato, ker res deluje v 7 sekundah. To je že čudežno. Je pa tudi, se pravi, izdelek, ko se ga nanaša na lase in potem se ga začne, se pravi, utirati, masirati v las, rata toplo in potem rata krema. Taka svilena krema rata, ki res zgladi samo površino lasa.